Vi ste najstarejša prostoferka v Sloveniji, ne? V Sloveniji? Ja. Pa ni nobenega tako starega. Ja, kaj ne druga, ko smejim se. No, glede, vozim rada, ni problem, pelam kam čete. Če nekdo rabi, grem. Delam z dušo, gledam, da delam z veseljem. Prvič, da rada vozim, to je pogoj, ker če ne bi rad vozil, potem tukaj ne bi bil. Pa če bi bil udarjen, po domač povedan, v denar, tudi ne bi tukaj bil. Zelo mi je pa všeč včasih, ko pelaš kjerga, ko se ne znajde, ko še ni nikjer, sem že pelala, ko še ni bil del, do Celja je že velik, pa je hvaležen, ko mu vse poveš, greš z njim v bolnico, pa če kaj ne ve, da mu pomagaš, pa da ga potem predaš tistim, pa ga počakaš. Men je to veselje in si mislim, da mi je lepo, da lahko nekom pomagaš. Veste kaj, jaz sem tukaj v Kozje, gor doma, proti Lesičnem 2 kilometra. Jaz grem vsak dan v Kozje zaradi kondicije. Kondicijska vožnja, to je veliko. Poznam svoje kolegice, ko imajo izpit, pa je mogoče enkrat ali dvakrat pelala. Ja, je rekla, sam me mož vozi. Ja, kaj pa, ko tvojega moža ni? Ja, ljuba Marija. Zdaj bom pa jaz lepo doma čakala, pa kdo me bo vzel. Otroci so šli, jaz pa. Pa tu ne smete vse dati na televizijo, bok na smar. Valburga Jevšnik, jaz sem prostoferka. Valburga Jevšnik.